Spoštovani, lepo pozdravljeni na Gradnikovih večerjih. Nizu kulturnih prireditev, ki vsako leto v novembru potekajo na gradu Dobrovo in v Vili Vipolže. Letošnji Gradnikovi večeri so posebni, ker so posebne razmere, v katerih trenutno živimo. Čeprav živimo na meji, ker je pogled širši in smo bili skozi zgodovino bolj izpostavljeni prepihu in zato bolj trdoživi, odporni in prilagodljivi, nas vse vrste zaprtosti, od zaprte državne meje do zelo omejenih človeških stikov, ki smo jim priča v zdajšnjem času, ne puščajo ravnodušnih. Pravzaprav šele zdaj doživljamo, kaj dejansko prinaša socialna izoliranost, ko so onemogočeni najosnovnejši stiki med nami, kaj šele obiskovanje kulturnih in umetniških prireditev. In prav temu želimo nameniti nocojšnjo okroglo mizo, ki bo prvič v zgodovini Gradnikovih večerov potekala v virtualni obliki. Namen našega današnjega druženja je spregovoriti o smislu kulture in umetnosti v izrednih razmerah, o tem, kako lahko skozi kulturne in umetniške vsebine ponudimo razumevanje in osmislitev razmer, v katerih se je človeštvo znašlo. Spregovoriti želimo o tem, kako nam lahko kultura in umetnost pomagata, da krizo preživimo bolje, da se ne osredotočamo na sedanje stanje, ampak da stremimo k času, ki bo prišel po pandemiji. Govorili bomo o tem, kako ljudem ponuditi lepo, estetsko, bogato vsebino v času, ko so galerije, muzeji, kinematografi, koncertne dvorane, torej prostori, kjer se udejanjata kultura in umetnost zaprti. Naši gostje so Kaja Širok, direktorica Muzeja novejše zgodovine in zgodovinarka. Pavla Jarc, direktorica Kulturnega doma Nova Gorica, umetnostna zgodovinarka in predsednica Združenja KUDUS, to je Združenja kulturnih domov in ustanov Slovenije. Juri Palk, pesnik, prevajalec, novinar in urednik tednika Novi glas. Neda Bric Rusjan, igralka, režiserka in dramatičarka, ter skupaj z Vesno Humar, koordinatorka kandidature Nove Gorice za Evropsko prestolnico kulture 2025. Mitja Prezelj, predstavnik gospodarskega interesnega združenja koncertni organizatorji Slovenije, sicer pa samostojni podjetnik za organizacijo dogodkov. In Tina Novak-Samec, direktorica Zavoda za turizem, kulturo, mladino in šport. Lepo pozdravljeni. Ne začne pogovor z osebno izkušnjo bolečine zaradi pogrešanja svojih otrok, do katerih ne moreš zaradi izrednih razmer. Čeprav je zdajšnja kriza družbene narave, pa je dejansko zelo osebna za vsakega posameznika. Juri Palk, ko sva se pred časom pogovarjala, ste mi povedali, kako zaradi pandemije ne morete do svoje družine, kako ste svojega otroka, svojega vnuka videli le enkrat v zadnjem času. Kako se človek sooča s takimi razmerami? Ja, jaz moram povedati, da sem malo jezen na to pandemijo. Mislim, jezen iz različnih razlogov, tudi zaradi tega. Jaz sem najprej rekel, da mene ne bojo klicali nono, obeden zaradi tega, ker jaz moram še delati. Ne? Jaz, nonoti so bili tisti, ki so bili v penziji. Ne? Ampak potem se te dotakne. Ne? In ženo sva vseeno še pred tem velikem zaprtjem šla pogledati tega Maksimiljana. Hčerka je zdravnica in zaradi tega sva morala imeti, za me je bilo obupno, smo morali imeti masko gor in vse. In to. Družinske vezi, ne, mislim, da ti naši mikrokozmosi so pomembni, to je vse. Ne. Predno smo začeli, ko smo bili sproščeni, tako sem povedal, eno stvar, če lahko zdaj povem, mene ta meja je vedno bolela. Mislim, jaz sem zdaj vesel, da vsaj tistih odurnih pregratni in kamenja, kot je bilo prej, in tiza hrušča, ki prej je bilo v prva runda zapora. Moram pa povedati, da je ta tako prefinjeno, dosti bolj
Me je dosti bolj vodotesno zaprta in to me boli, ne, ker vsi tisti, ki živimo na Goriškem, je jasno pa, da bi Maksimiljana rad držal še kot v naročju, tako kot je treba, ampak in zdaj ima že 3 mesece, ne, mislim skoraj 3 mesece in enkrat, da ga vidiš, je malo čudno, kot da bi bil v Ameriki, ne. Torej, meja je zarezala dejansko zelo zdaj v vaša življenja. Ker v enem intervjuju je Kaja Širok ste povedali, da nobena še tako neprepustna meja v zgodovini obmejnim prebivalcem ni preprečila, da si je ne bi vsaj nekoliko prilagodili po svoje. Zdaj smo sicer slišali Jurija, kako si to razlagate, v tej krizi je tudi tako? Torej, zgodovina nas uči, da meje, čeprav so bile res nepropustne, trde, kamnite, so dejansko bile izziv marsikomu, da bi te meje tudi premagoval figurativno, in seveda tudi fizično. Se pa seveda zadeva spremeni, koliko navdušenja je v nas v prehajanju teh prepovedanih mej, ko te dejansko globijo z zelo hudimi kaznimi. V takem trenutku verjetno človek trikrat premisli, ne dvakrat, ali se to splača, ali ne. Za nas je to seveda toliko hujše, ker, kot je Juri povedal, seveda so to tragedije, so to družinske zgodbe. Tukaj se ne gre za prehajanje meje, za narediti dva nakupa v familiji ali po kateri drugi trgovini, gre se za pristne družinske odnose in gre se predvsem, in tukaj mislim, da je Goriška sama po sebi zelo simbolična, da smo mi v zadnjih desetletjih to mejo tako se trudili premagati, da so se ljudje že selili na obeh straneh. In ta zapora, ki je zdaj nastala, je padla direktno, ko bi rekla, kot neko slabo seme v tista rodovitna tla, ki smo jih toliko časa negovali. Seveda bomo tudi to premagali, ampak vprašanje pa je, koliko nas bo to na simbolični strani na koncu tudi stalo. No, kako se s krizo spopadate, ustvarjalci na različnih področjih oziroma organizatorji? V kulturnem domu v Novi Gorici ste gotovo imeli tudi veliko obiskovalcev z italijanskega dela meje. Zdaj pravzaprav vse zaprto, tudi pri nas, Pavle Jarc, kako se kulturni dom sooča s krizo? Ma ja, jaz moram reči, da smo kar nesrečni, no. Zaradi te epidemije v prvem valu in sedaj v drugem valu smo morali v Kulturnem domu Nova Gorica odpovedati kar nekaj koncertov, festivalov, razstav, filmov in drugih prireditev. Smo pa seveda ta čas poskušali izkoristiti zelo kreativno in ustvarjalno in zato smo tudi se posvetili bolj poglobljeno pripravi obsežne znanstvene monografije o primorski glasbenici in učiteljici Bredis Ček, ki je šla septembra letos in sedaj zaključujemo zbornik o 40-letnem delovanju naše inštitucije, ki bo zagledal luč sveta, upam, že v naslednjem mesecu. Torej, ravno v tem letu, ki je tako zaznamovan s to korona krizo, v Kulturnem domu Nova Gorica praznujemo 40 let. Oktobra 12. smo tudi vstopili v to jubilejno 40. koncertno sezono in takoj zatem potem zaprli vrata. S tem se nekako soočamo vsi kulturni akterji in vem, že vsi se mi zdi nestrpno čakamo, da bomo lahko spet na eni strani doživeli živ stik z umetnostjo, po drugi strani pa tudi z našim zvestim občinstvom. Jaz moram reči, da sem bila zelo prijetno presenečena po prvem valu. Sem pričakovala recimo vendarle en tak velik osip, ali se bo ljudje upali ponovno v koncertne dvorane, v kinodvorane in moram reči, da sem bila zelo prijetno presenečena, kajti zelo veliko število abonentov smo pisali, celo zaradi vseh teh ukrepov NIJZ-ja smo recimo v enem dnevu organizirali po dva koncerta, tako da tudi recimo velik poklon tukaj moram izraziti glasbenikom, ki so bili pripravljeni v enem dnevu recimo odigrati dva koncerta, kar seveda ni enostavno in to še za isti denar. Tako da v bistvu lahko res poudarim tudi to, da je ta korona kriza vendarle medkulturne akterje prinesla eno tako tudi zelo veliko razumevanje in solidarnost.
No, če se navežem kar na Brda, ko ste rekli, da Pavle Jarc, da ste se bali, da ne bo odziva. Kar vem, je letos bil poleti v Brdih, torej zelo veliko turistov, zelo veliko tudi obiskov kulturnih prireditev, ki jih sicer ni bilo veliko, tako da Tina Novak Samec, povejte nam kaj več o tem. Jaz moram povedati, da v Brdih, ki smo izrazito, bom rekla, turistično področje, smo za razliko od ostalih let z vidika, bom rekla, narodnostne strukture beležili čisto obrnjeno sliko, in sicer kar 80% gostov je prihajalo iz Slovenije. In ugotovili smo, da dejansko seveda proslovenski gostje so tisti, ki bolj pogledujejo po kulturnih ustanovah, po dejansko objektih naše kulturne dediščine, naravne dediščine, seveda pa so tudi veliko bolj zvedavi. Zanima jih zgodovina, zanima jih umetnost, zanimajo jih razstave, tako da smo dejansko res beležili, bom rekla, kar podvojen oziroma celo potrojen obisk v poletnih mesecih, tako v Vili Vipovže kot tudi v našem gradu na Dobrovem. Prav tako pa smo dejansko beležili dosti večji obisk tudi na vseh prireditvah, ni jih bilo veliko, ampak bom rekla, v tem poletnem in jesenskem času, dokler smo še lahko karkoli organizirali, je bilo zanimanje seveda precej večje kot ponavadi. To seveda kaže na dejstvo, da smo bili v pomladnih mesecih zaprti, ljudem dejansko manjkajo vse oblike druženja, vse oblike izobraževanja, seveda tudi na področju kulture oziroma predvsem na področju kulture, in bom rekla, če smo mi predvsem oziroma zelo izrazito ruralno področje, ki ponavadi za razliko od nekih mestnih središč beleži manjši obisk na teh prireditvah, še posebej, ko govorimo o nekih, bom rekla, bolj segmentiranih oziroma bolj nišnih dogodkih, je bil odziv seveda dosti večji. Izvedli ste tudi festival renesančne glasbe in Contemporary Music Festival, kljub razmeram, ki so bile, in se mi zdi kar pohvalno, no, da se je Vila Vipovže kar profilirala v teh festivalski ponudbi, kar se mi zdi izjemno pomembno. Neda Bric Rusjan, kako potekajo vaje v gledališču? Potekajo ali vsak vadi sam ali kako izgleda sploh življenje v gledališču zdaj? Ok, jaz zdaj nisem aktivno prav v gledališču ves čas, ker sem v Novi Gorici, delam Evropsko prestolnico kulture, ampak noben ne vadi sam, zato ker je to izrazito skupinsko delo gledališče. Je pa zelo različno v bistvu. Vadijo igralci na odru, imajo dovoljenje, da sicer lahko igrajo oziroma tudi vadijo celo brez mask, vsi ostali morajo imeti maske, kar je po eni strani tudi nonsens, konc koncu, če nekdo dejansko je okužen, potem je okuženo celo gledališče. Mislim, da v prvem valu smo gledališča kar dobro prišla skozi, vsaj glede okužb. V drugem valu pa je kar nekaj igralcev in delavcev v različnih gledališčih bilo okuženih, bila so zaprta gledališča in tako naprej. Tako da zdaj v bistvu vse stoji, tako rekoč, ta trenutek absolutno. Čez 14 dni mogoče bodo začeli spet vaje, če bodo sprostili ukrepe. Seveda pa, kar se publike tiče, tako kot je rekla Pavla in Tina, po eni strani presenetljivo veliko ljudi se je odzvalo, zato kar kaže na to, no, da izjemno ljudje potrebujejo k sreči še vedno to živo kulturo. Tudi malo sem se pozanimala, gledališča so večinoma sicer prodala kar veliko abonmajev, vendar kljub vsemu, recimo vsaj eno četrtino je upadlo število,
In problem je zaradi tega, ker se nenehno odpira, zapira in tako naprej. Tudi vaje, ki potekajo, so usmerjene vedno proti premieri. Vaje so natempirane, se ve, kaj se kdaj dela in kako se stopnjuje to vročito, če tako rečem, proti premieri. In če ti veš, da tega ne bo, oziroma bo neznano kdaj, je v bistvu včasih občutek zelo nesrečno, no, se počutiš, zato ker enostavno ne veš, čemu je to namenjeno. A ne? Moram pa reči, da največji problem pa seveda je mladi, samozaposleni igralci, tudi ne tako mladi, ampak samozaposleni igralci in drugi umetniki, to je pa velikanski problem v bistvu. Vse se je ustavilo, dejansko nimajo česa živeti, nimajo nobene perspektive, kdaj se bo karkoli spremenilo. Ne? No, sej, Igor Samobor je pred nekaj dnevi rekel v nekem intervjuju na televiziji, da tisti, ki so umetniki, ki so zaposleni v inštitucijah, državnih inštitucijah ali tudi zasebnih inštitucijah, torej, da zanje ni tak problem, ker dobivajo plač ali vsaj neko nadomestilo. Problem je pri tistih, ki so samo zaposleni. Zato naj se kar navežem na Mitjo Prezlja. Mitja, vi ste samostojni podjetnik, vaše delo je organizacija dogodkov, ozvočenje in razsvetljava prireditev, torej spremljajoče dejavnosti za umetniško prizarjanje. No, v letošnjem letu sem prebrala, praznujete 20. obletnico delovanja vaše organizacije Nomad. Kako doživljate to stanje in kako je država poskrbela za vas, ki torej ste plačani toliko, kot dejansko delate, v smislu, da kar zaslužite, pač torej vas ne pokrije vašega dela država? Se slišimo? Aha. Glasbena panoga in še posebej koncertna dejavnost sta od vseh gospodarskih dejavnosti najbolj prizadeta zaradi ukrepov za zajezitev koronavirusa. Zaradi vladnih ukrepov v zvezi s SARS-CoV-2 so javne prireditve od 7. marca prepovedane za nedoločen čas. Organizatorji javnih prireditev takrat ne moremo izvajati dejavnosti in nimamo nobenih prihodkov. Za nedoločen čas smo prisiljeni odpovedati vse prireditve, ki bi morale biti realizirane v tem obdobju. Ker ni znano, kdaj bo prepoved prenehala, ne moremo dogovoriti nadomestnih terminov in ne moremo dogovarjati novih prireditev. Zaradi odpovedi nas tudi bremenijo stroški, ki so nastali v času priprav. To so stroški izvajalcev programa, nastopajočih na prireditev, izvajalcev storitve prodaje vstopnic, stroški promocije in ostali stroški, ki nastajajo v času priprave prireditev. Te stroške moramo plačati, kljub temu, da prireditev ne moremo realizirati in da ne bomo imeli nobenih prihodkov. Poleg organizatorjev koncertov, nosilcev projektov in glasbenikov so zaradi prepovedi prireditev brez dela in prihodkov ostali tudi vsi izvajalci storitev potrebnih za realizacijo, kot so recimo izvajalci tehnične podpore, ozvočenja, osvetlitev, video scena, izvajalci nujne medicinske pomoči, obvezne službe varovanja, gostinskih storitev, kot tudi izvajalci povezani s turizmom. Pri organizaciji večjih prireditev, recimo v areni Stožice, sodeluje na strani organizatorja okrog 200 ljudi, na strani upravljavca pa še dodatnih 130 ljudi. Ocenjujemo, da je v naši panogi zaposlenih več kot 15 tisoč ljudi, od tega 57% samozaposlenih. In socialne probleme nima samo teh 15 tisoč ljudi, ampak tudi njihove družine in bližnji. Dodaten problem, ki ga imamo, je demonizacija koncertov in množičnih zbiranj, ki jih izvaja vladajoča politika in tudi državna stroka. Ti so namreč ožigosani kot najnevarnejši za širjenje virusa in zato tudi regulirani in prepovedani. Pomembno je pripomniti, da za take trditve ni nikakršne osnove. Ker dobro poznamo logistiko in ostale značilnosti koncerta, lahko zanesljivo trdimo, da so koncerti ena najvarnejših oblik javnega združevanja.
Prav tako ni nikakršnih dokazov, da bi javna zbiranja bistveno vplivala na širjenje virusa. Množični protesti v ZDA, kjer je bilo na ulicah na milijone ljudi, se na epidemiološki sliki niso poznali. Imamo tudi primer iz zgodovine. V letu 1969 je svet zajela hongkonška gripa. V ZDA je umrlo več ljudi kot v korejski in vietnamski vojni skupaj, pa so vseeno v istem letu imeli največje festivale v zgodovini, med drugim tudi Woodstock. Ni nikakršnega dokaza, da bi vsi ti festivali vplivali na širjenje virusa. Posledica takšnega pogleda so tudi diskriminatorna navodila Nacionalnega inštituta za javno zdravje. V poletnem času, ko je bilo še možno organizirati kakšno prireditev, ko je bila omejitev samo na 500 obiskovalcev, nam je to onemogočilo navodilo NIJZ, po katerem mora biti oder oddaljen 8 metrov stran od publike. Takšnega pravila ni bilo v nobeni drugi državi, gre za zelo skrajen in nesmiseln ukrep brez kakršnekoli strokovne podlage, ki je tudi povzročil precejšnjo gospodarsko škodo. Namreč zasebniki si pod takšnimi pogoji nikakor nismo morali organizirati koncertov. V boljšem položaju so glede tega bili javni zavodi, ki so v poletnem času le realizirali del programa. Je pa treba povedati tudi to, da je bil ukrep diskriminatoren, saj je veljal le za posamezne glasbene žanre. Javni zavodi, ki so organizirali prireditve klasične glasbe, glasbe svetov in podobno, jazza recimo, niso imeli tega pravila, so lahko postavili publiko bliže odru. Se pravi, to pravilo je veljalo le za določene žanre in zato je po našem mnenju bilo izrazito diskriminatorno. Kdo je določil, kateri žanri so bolj nevarni kot drugi in zakaj so bolj nevarni kot drugi, ne vemo. Tudi ne vemo, kakšna bi bila strokovna podlaga za tako odločanje. Zato je bil tudi ta ukrep izrazito nestrokoven. No, rekli so, da gre za intenzivnejšo glasbo, ki je bolj nevarna za širjenje virusa, in po to intenzivnejšo glasbo so se seveda šteli rock, pop in narodno-zabavne izvajalce. No, mi smo dali tudi ugovor na to in iz odgovora, ki smo dobili, je bilo jasno, da strokovnjaki na NIJZ-ju ne poznajo fizike zvoka in zakonitosti širjenja zvoka. No, upamo, da bodo raziskave, ki so že potekale in zdaj potekajo, kot je bila recimo tale zadnja iz Lipcika, ki ugotavlja, da so koncerti glede možnosti okužbe z virusom zelo varni. Poleg tega smo NIJZ poslali tudi raziskavo, ki so jo naredili na začetku leta, v kateri so ugotovili, da se aerosoli in kapljice pri petju in igranju inštrumenta v nobenem primeru ne širijo daleko meter in pol stran od glasbenikov oziroma pevcev. Kako se v muzejih soočate s krizo, Kaja Širok? Ja, seveda, kot vse kulturne inštitucije, težko, ampak nikakor nismo še dejansko povedali zadnje besede. Jaz mislim, da se je tako pri naših kot v drugih velikih inštitucijah pokazalo bistveno vprašanje, ki ni preživetje samo po sebi zavoda. Ne nazadnje, mi imamo kot ustanovitelja državo, več ostalih muzejev ima kot ustanovitelj seveda lokalne skupnosti. Vprašanje, ki si ga moramo postaviti, je, koliko so naše inštitucije sposobne se adaptirati novi situaciji. Koliko smo fleksibilni v tem trenutku, da smo v krizi, ki je dejansko onemogočila naše programe, zaprla inštitucije, tudi seveda postavlja zaposlene same po sebi v zelo kočljive situacije, na kakšen način smo se adaptirali in poskušali vseeno opravljati to, kar je v bistvu naša funkcija in to je javna služba. Muzeji so iz zgodovinskega in seveda tudi iz ustvarjalnega vidika temeljne ustanove, tako za kulturno rast države, za dobro počutje državljanov, ne nazadnje za razcvet talentov in razvoj človekove ustvarjalnosti. Nam se je zdelo že pri prvi izolaciji, ki se je zgodila marca, da moramo na nek način poseči v prostor, da moramo naše uporabnike, naše sledilce, ne samo obiskovalce, tudi tiste, ki so na naših spletnih straneh aktivni, nekako povezati in vsak dan imeti z njimi kontakt. Začeli smo z različnimi natečaji, tako za mlade. Imeli smo natečaj življenje v času COVID-a za otroke, torej striparski natečaj,
ki se potem razvil v natečaj za cele družine. Imeli smo natečaj, kakšno je življenje v času COVID-a in odpirali tudi nove zbirke. In začeli smo delati načrtno vse naše programe na spletni strani. Potem, ko smo maja ponovno odprli hiše, smo seveda poskušali čim hitreje vse naše programe izpeljati naprej tudi v muzeju. Seveda, glede na to, da nas je NIJZ uvrstil v oranžno cono, torej v dejansko v pologrožujoče ali delno v prostore, kjer se lahko ljudje nalezejo in posledično so mogli nositi maske, se je to seveda na obisku še kar poznalo. Ne. Treba razumeti, da niso se vsi ljudje počutili v redu z maskami. To je bilo tudi še vedno obdobje, ki se loči od današnjega, ko skoraj vsak dan smo z maskami, če smo zunaj, če smo noter seveda v lastnih stanovanjih, ne. In posledica je bila ta, da obisk ni bil tak kot prejšnja leta. Vseeno pa obisk je bil. Če primerjamo slovenske muzeje z ostalimi na mednarodni ravni, ne na zadnje marca je bilo zaprtih 98% muzejev po celom svetu, mi, ker pridobivamo državni denar, bomo preživeli in bomo ostali odprti. Razlika s privatnimi muzeji ali muzeji, ki dejansko živijo na račun obiskovalcev, je seveda ta, da jih bo kar veliko število zaprlo. Ne? Govori se recimo o številkah 1 na 9 muzejev ali 8 muzejev po svetu bo zaprl svoja vrata. Mislim pa, da kar je najpomembnejše za nas kot inštitucije, kot strokovnjake, ki se ukvarjamo z dediščino, je to, da smo blizu publiki, da smo blizu ljudem in da znamo še vedno to, kar počnemo, tudi skozi druge kanale, prikazovati. Ne, mi smo v Štosu lepo povedali, zaprli smo vrata, odprli smo vsa okna, tudi figurativno Windows okna. Ne? In na nek način smo ta stik ohranili in ga še vedno poskušamo ohranjati. Težava se bo pojavila naprej v naslednjih letih. Težava se bo vsekakor videla že naslednje leto, kako bomo tržili naše kulturne dogodke, ali bomo lahko hitro ali sploh kdaj prišli do istih realizacij na letni ravni, kot smo jih imeli lansko leto in seveda na kakšen način se bojo obiskovalci v naših inštitucijah počutili. V prvi fazi, kot verjetno v vseh ostalih kulturnih inštitucijah, je občutek varnosti obiskovalca na prvem mestu. No, dotaknili smo se že položaja samozaposlenih v kulturi. Morda danes nimamo ravno primernega sogovornika, torej razen Mitje Prezla, nihče med nami ni samozaposlen, ampak morda Neda Bric Rusjan. Kako preživljajo samozaposleni? Aha, vi ste samozaposleno. Jaz sem delno samozaposlena, ja, absolutno. Ampak ne glede, ukvarjamo se s tem in vem, imam kolege iz igralskega, iz gledališkega sveta, niso samo igralci, seveda, vsi so delavci, so še, mogoče še hujšem, vsi hujši situaciji, ker recimo režiseri, dramaturgi, scenografi, kostumografi, to so vedno samozaposleni, a ne? Nikoli niso zaposleni v neki ustanovi, tako da so, oni so pa dejansko zdaj brez česarkoli. Igralci mogoče še posnamejo kaj za radio ali pa kaj mogoče naredijo tacka lahko, ampak drugi pa dejansko so popolnoma brez dohodka, razen kar pač bodo dobili ali so dobili od države, vendar to res ni primerljivo niti. Tako da se meni to zdi trenutno res najbolj kočljiva stvar, kar se tiče stanja v kulturi, kako bojo umetniki preživeli, umetnost bo preživela seveda, kot je preživela vse, kot je kaj rekla, muzej bo preživel, ampak recimo, kako bodo pa umetniki, se mi zdi zdaj največji problem. Tudi to, da bojo nekatere kulturne ustanove morale zapreti vrata, to je tudi velikanski problem, tako pri nas, kot še bolj po svetu, kjer so privatni, polprivatni, vse mogoče oblike delovanja in dejansko, ne vem, recimo, dopisovali smo si zaradi Evropske prestolnice kulture, naprimer,
če pomislim, z gledališčem v Parizu, ki je nacionalno gledališče, in pravijo, mi ne vemo, kako bomo v naslednjih mesecih. Sploh se ne upamo nič pogovarjati, ker ne vemo, če bomo sploh še preživeli. Vse spet slišimo poleti, ko bomo videli, kje smo. In to je grozljivo slišati. To so stvari, ki so nastajale leta in leta in leta in so absolutno lahko bojo potonile. In graditi, veste, da je zelo težko, potopi se pa lahko takoj. No, sej, moje naslednje vprašanje se navezuje prav na to, ali se vam zdi, da so izredne razmere samo razgalile odnos družbe in vzvodov oblasti do kulture in umetnosti, ki je bil morda prej nekoliko manj viden? Pavle Jac, kaj menite? Ja, no, jaz sem hotel še nekaj tukaj dodati, ne, da dejansko združujem tukaj, kar je Lehra Neda, ne, in nekaj ne smemo pozabiti. V bistvu res dejansko ti samostojni ustvarjalci na področju kulture so od meseca maja do oktobra nekako bili pozabljeni, niso bili deležni nikakršne pomoči strani države, tako da sedaj lahko vendarle pozdravimo ta šesti protikoronski paket, s katerim bodo ponovno deležni vsaj tistega temeljnega mesečnega dohodka. In zato se mi zdi na tem mestu prav, da apeliramo v bistvu na državo, glede na to, da se je kultura znašla res na zelo hudi preizkušnji, da ne dopusti, da bi ta kultura potem tudi, bom rekla, in zdaj in potem po tej korona krizi, pa kultura pristala na respiratorjih, naj dajo krila, naj dajo dodatne finančne spodbude, da se bo lahko razvijala in bogatila našo družbo, tudi samostojnim ustvarjalcem jih spodbujajo s raznimi javnimi naročili, štipendijami, odkupi in likovnih del, recimo. Ne. Skratka, da vendarle se ponovno požene to kolesje in se lahko v bistvu kultura nekako razvija naprej. Predvsem pa se mi zdi pomembno to, da se ne vleče nekih nespametnih potez, ki bi lahko ogrozile kulturo za dve časa. No, ljudje so v tem času zelo tesnobni, se ni jasno, kako bo prihodnje. Bodo imeli delo, bodo odpuščeni, bom zbolel, kako bom to prenašal. Ali imata kultura in umetnost moč, da posežeta v tako stanje in pomagata ljudem, da krizo bolje razumejo, da vseeno poskusijo izredne razmere nekako osmisliti, Juri? To je lepo vprašanje. Jaz sem, kako bomo preživeli, ne vem. To, tako, kot je, sem vesel, da ste, jaz sem recimo kajne stvari, rem na spletu, moram povedati, da sem se posluževal, sem pogledal, ampak to ni to. In moram povedati, da sem se sam udeležil tudi dveh, treh stvari, ki so bile pripravljene z masko, in to tudi ni to. Ampak to sem jaz, starejši občan, 63 let, najbrž se ne prilagodim tako, kot sem mladi. Dejstvo je, da do neke reorganizacije bo moralo priti, kar se tiče na tej področju te državne kulture. Ne? Državne, ker tukaj gre za državno kulturo. Ne? Če pa govorimo o tem, kako si bodo ljudje pomagali, ne vem, recimo v zamejstvu skoraj ne poznam nikogar od pesnikov in pisateljev, kdaj je dobil kakšen honorar za knjigo. Ne pravim, da je to dobro. Zato sta tudi Pahor in Rebula objavljala izključno in zgolj ter skoraj samo v Jugoslaviji in Sloveniji. O tem, recimo, se premalo govori. Jaz še eno stvar, ker ste omenili, recimo, da sem pesnik. Jaz sem se umaknil v eno tako, ne, v en egzil, ali pa ne vem, včasih se je to reklo, jaz nočem. Za me je pisanje poezije kot ena laična molitev, če lahko rečem, postavljen jo na isti nivo. Jaz sem se umaknil. Ki je bilo tako bedno, ta promiskuiteta, ki je med kolegi v Sloveniji, ti boš meni to objavil, jaz bom tebi, jaz bom to.
mislim, potem bi vam lahko govoril do jutri stvari, ki so se dogajale v društvu pisateljev in v Penu, zelo nečedne stvari, ki popolnoma, in me ne čudi tudi, zakaj slovenski intelektualci nimajo pisatelji, če lahko rečem, ker bomo temi pesniki skoraj nobenega ogleda več v družbi, ker so si ga tudi sami zapravili. Hvala Bogu, ne vsi. Ampak dejstvo je, če bi vi bili na zadnjem občnem zboru društva pisateljev, bi mislili točno tako. Ampak zanimivo, kako je omrta, se pravi, kako je mafijska tišina tudi v Sloveniji. Nihče ni poročal ničesar o teh stvareh, ki se določih krogov ne sme dotakati. In kar je najslabše, v teh kriznih časih, kot je sedaj, kot so sedaj, bodo te stvari prišle še toliko bolj, se bodo lažje, še bolj z ukrepi ali pa z samovoljnimi posegi, mogoče sem predolg, še lahko poslabšalo te stvari. Zato je treba biti budni, ampak bom pa vsem povedal, če si mislijo kulturniki, samozaposleni, da bodo živeli tako, kot je prej, pozabite, tega ne bo več. Deda, vi ste želeli? Ja, sem hotela samo reči. Ja, Juri, jaz se strinjam, mislim, da razumem, kaj govoriš, ampak razumi, da je veliko resnic. In ta je sigurno ena od, ampak govoriš o nekih drugih, ti si malo tudi starejši, veš, imaš v pogledu ene druge stvari. To, kar sem jaz govorila, večinoma sem imela v mislih mlade ljudi, jaz sem tudi profesorca scenaristike na Univerzi v Novi Gorici, recimo, vidim svoje študente, vidim, ko končajo ti študenti, ko delajo, kadar režiram, recimo, jih poskušam uplesti in tako naprej, vidim, ne vem, slikarje mlade, ker imam hčirko slikarko, recimo, doma, igravke, igravce, recimo, mlade. Jaz ne vem, če se ljudje zavedate, s kako malo denarja so pripravljeni živeti, ampak ne gre v nedogled, seveda. In to govorimo o generacijah, recimo generaciji tudi tam 30, 36, ki rečejo tudi izgubljena generacija, to je tista med Jugoslavijo in Slovenijo, mislim, v tem času, v bistvu, ko sem jaz živela, je bilo, recimo, končala akademijo, je bilo seveda odvisno, koliko si priden, koliko si znajdljiv, koliko imaš talenta, ne vem, kaj še vse, ampak so bile možnosti precej odprte, če rečemo v teatru, na primer. Danes je to popolnoma nekaj drugega. Kaj šele, ne vem, slikarji, individualni poklici, glasbeniki, ne vem, govorimo o mladih ljudeh, ki nimajo vstopa, ki nimajo še teh mafijskih povezav, o katerih si Juri govoril in ki za katere sem prepričana, da so in da so grde in da so pač zapletene tako kot povsod, ne samo v kulturi. A ne? Ne, jaz sem samo, če lahko dodam to, nisem hotel požgati. Meni je za te otroke, se pravim, jih imam tudi sam tri, je strašno, strašno žal. Tudi zaradi tega, ker imajo take težave, recimo pomislite, vi poznate bolj, ne, en doktorant ne pride do 1000 evrov, ne, mislim, hočem povedati. In to so stvarni problemi, ne. Sicer kultura bo seveda preživela. Je pa ena stvar, sam to bi rad povedal. Mogoče se kaj kot zgodovinarka ne bo strinjala, bo rekel nekaj obupnega, ne. Pandemija je po svoje hujša kot vojna. Zakaj? Zato, ker pandemija blokira vse. Vojna blokira predele. Pandemija je ena čudna stvar. In to v ne povem jaz. Mi dva ženo imava doma, jaz rad povem, kako imava, sva vzela leto od tega njeno mamo, 96 let, ki je preživela vojno in mizerijo in to. In reče,
po furlansko, nagovori po furlansko, to je pa slabše kot v vojni, ker v vojni že res je bilo tam nekje, pa potem tam, medtem ko to se blokira vse, ne. Kako je bilo poskrbljeno ali kako je bilo z umetniki v prejšnjih kriznih situacijah, kot so bile vojne, pa tudi že pandemije? Mislim, da nam je iz zgodovine znano, da je velika večina vrhunskih umetnikov za čas svojega življenja zelo slabo živela, tisti, ki so pa njihova dela kot meceni pridobivali, so kasneje na ta račun zelo dobro živeli. In če ja, lahko dodam tukaj, zelo lepo, kaj je povedala, ne? In s tem za božjo voljo nikomor ne privoščim, da bi zares moral potrpeti kaj to. Ampak ne, da se mogoče ne bo strinjala, ampak kot pesnik bo rekel, da zame je ena najlepših, če ne edina, krasna ljubezenska pesem je Kajuhova sredi teh češnjevih vej, nebo se opojdiva, dekle ob sorej, ne, sredi teh češnjevih vej, sežem ti nežno v dlaniku premeče. Mene in kje je ta fant napisal, kako mlad in tragedija naša nacionalna, če bi se hoteli tukaj govorim kaj, ker jaz trdim, da zgodovinarji delajo dobro delo, kako se omalovažuje delo italijansko-slovenske komisije zgodovinarjev. Jaz sem takrat kot mlad človek zraven bil, spoznal vse osebno, ker sem delal z njimi, pomislim od doktor Štiha do gospe Nevenke Troha, pa do pokojnega našega vrhunskega Vuge. In sem jih spoznal žive, hočem povedati, so delali velike stvari. Jaz mislim, da smo nekam zašli, tako da ne boste razumeli s to politiko, mislim, s tem. Mi ne potrebujemo kulturnega boja, ga ne potrebujemo več. Jaz ne vem, zakaj moramo mi nadaljevati ta kulturni boj, ki na vsakem tistem. Mi potrebujemo umetnike. Jaz moram priti v Brda, da bom spet enega gradnika. Jaz sem zdaj bil virtualni sicer posvet Instituto Incontri Mitteleuropska srečanja sem govoril in sem zato prebral spet gradnikova dela, tudi tista, in sem jih bral v italijanščini. Hočem povedati, mi rabimo te stvari. Samo tukaj pa moram povedati, da je res, da je zgodovina učiteljica, ampak mi smo pa zelo slabi učenci. To kaja mi moraš priznati. Čisto nič. Ja. Se nočemo naučiti. Ti bom samo nekaj odgovorila, tako da boš ponosen tudi na mlajše generacije. Gre tako, vosa pojdiva, dekle ob sorej, vosa pojdiva pred zemlje trpeče, sredi razsanjanih češnjevih vej, sežem ti nežno v dlaniku prneče. No, evo, nekaj pa še znamo. Ne, se znamo, ampak to je ena redkih, recimo, ki jo nosim prav tako v srcu. In ko sem šele pred kratkim, zakaj sem hvaležen prav zgodovinarjem, mislim, da pred nekaj leti, ne vem, če veste, tukaj bom samo drobec vam povedal, ta ubogi Kajuh je imel brata, ki je bil nemški vojak, ki je padel kot nemški vojak. To je naša zgodba skupna in od takrat ga imam še rajši, ne. Mislim, hočem povedati, ker so ta lepota, ki je rasla v trpljenju, sem jaz bi rad videl za te tam mlade slikarje in igralce in te, jasno, da bi nekje morali imeti če lahko rečem, nacionalni program, ne, da bi približno vedeli, koliko si lahko privoščimo kot narod, ampak nekaj bi moralo biti, predvsem pa ne izključevati ljudi, ampak družiti. O tem govorim jaz, zaradi tega.
sem prej povedal, da ne potrebujemo kulturnega boja. Sinoči mi je ena slavistka iz Ljubljane napisala, da je lepota bo rešila svet, kot bi Dostojevskega misel, ki včasih, ko na družbenem omrežju tudi nocoj sem videl lep zaton, ki ga objavlja Pavla, ne, brez besed. Mislim, lep je na svet, ne, in mi je napisala, da ona se počuti iz naših krajev, je vse življenje na tlaki v Ljubljani, ampak je rekla, da se počuti enako, kot so se morali počuti pred drugo svetovno vojno v Jugoslaviji na kulturnem področju. In je to moteče, ne? Je to moteče, biti tako razdeljen. Zakaj ne bi lahko lepo skupaj delali in dobro naredili? Juri, lej, ta stereotip o revnem umetniku kot edinem pravem umetniku pravzaprav se je v tej krizi še bolj razkril. Ja, to ni nič drugače kot kaj ste rekli včasih, ko je umetnik bil reven, tisti, ki so prodajali njegovo umetnost, so pa obogateli. A se je kaj spremenilo od tega časa? Po mojem se ni spremenilo veliko. Se to kaže prav ti samozaposleni v kulturi zdaj, ki so dejansko ostali brez sredstev za življenje. Drži to, kar ste rekli, smo slabi učenci, oziroma vlade so slabi učenci. Tisti, ki odločajo o kulturi, so slabi učenci. Ampak, ker se počasi prihajamo k koncu tega pogovora, bi se spet obrnila na naše lokalno okolje, na Brda, za katere smo rekli, da ponujajo kar pestro kulturno dogajanje in se Zavod za kulturo občina Brda trudi za ponudbo različnih vrst kulture. Zato me Tina Novak Samet zanima, kako ste se prilagodili na to situacijo? No, se nocojšnji večer je tudi ena od prilagoditev in kaj načrtujete za naprej? Jaz moram reči, da smo se kar nekaj časa upirali tem digitalnim dogodkom in dejansko digitalizaciji kulture in kulturnih inštitucij na splošno zaradi tega, ker jaz pravim, da to je treba pač doživeti v živo. Zato tudi hodimo okrog, zato se družimo, zaradi tega dejansko hočemo zaužiti to lepoto, kulturo z vsemi čuti. Enostavno ta lockdown traja dosti dlje, kot smo prvotno mislili. Na začetku, v prvi polovici, smo se tudi mi bolj usmerili mogoče v projekte, vsebine, ki smo jih puščali ob strani, zaradi tega, ker je bilo enostavno premalo časa, premalo človeških resursov, da bi se jih dotaknili. Zdaj pa smo preprosto videli, da enostavno tako ne gre več. Traja predolgo že to zaprtje in ljudje so dejansko željni tovrstnih vsebin. Tako da smo se tudi mi odločili, da v prvi fazi digitaliziramo tudi, bom rekla, našo kulturno dediščino na nek način, zaradi tega, da omogočamo vpogled vse te naše lepote, da mogoče ljudje prav v tem obdobju, ko so doma in imajo več časa, več so dejansko na internetu, pobrskajo, spoznajo in se potem tudi odločijo, da ko se bo ponovno odprlo prehajanje in pa dejansko vse inštitucije tudi k nam pridejo. Poleg tega pa smo tudi se odločili, da enostavno ne bomo poklekali pred, bom rekla, to pandemijo in se odpovedali našim tradicionalnim dogodkom, tako da smo dejansko prav z gradnikovimi večeri, ki bi bili leto že 28 oziroma 128 po vrsti, prvič tudi virtualno dejansko organizirali dogodek. Jaz mislim, da bomo nekako na tak način tudi nadaljevali v tem zimskem času in se seveda obetamo, da po novem letu se bomo ponovno lahko družili, zakaj pa ne mogoče ravno 8. februarja, ko dejansko obeležujemo kulturni praznik v Sloveniji. No, zdaj pa za vse eno drobno vprašanje. Ali mislite, da je kljub samemu slabemu, kar je ta pandemija prinesla, kakšna stvar, ki je pozitivna? Juri, začnem pri vas.
Že to, da smo se nočoj srečali, moram priznati, čeprav jaz nisem ljubitelj tako nede, na katero me veže eno prijateljstvo, kot Tino vidim, kot tebe, kot Pavlo, kot Kajo. Mislim, jaz to pogrešam, veste. Bom povedal to. Je že lepo, da smo se tukaj srečali, ampak jaz pogrešam. S Pavlo se meniva ne vem koliko časa, da bova šla na kavo. S Kajo sploh, ko boš prišel v Ljubljano. In jaz sem bil v zadnjem času na 3 sestankih v Ljubljani, ki so duhamorni zaradi tega, ker ljudje ne znajo na mesto, da bi se pogovorili in dali. Mislim, ali sem jaz, ki nisem, jaz imam rad ljudi. Jaz se rad pogovarjam in to nam manjka. Jaz se bojim, da bomo mi izgubili to. Evo to. Če bomo pa gojili to, da se bomo zares, mi je napisal en pisatelj, mi je napisal, veš kaj je rekel, eno stvar sem se naučil, pa mlajša, vaša generacija je rekel, veš kaj, da zdaj po pandemiji te pridemo obiskati, ker to zdaj sva se ga govorila in me boš peljal v baziliko, ne, in mi boš povedal, kako, ker sem upravil, kako je moral bežati sveti Hieronim, ker to je zgodovina prava, Kaja. Kot pravi Ervin Hladnik Milhačič, ki je prišel 2x k meni, ti meni ne smeš pripovedovati zgodovine, ta prave, ti meni govori legende, tisto je resnica, ne, in potem sem mu povedal, ampak to pa je zgodovinsko izprečeno dejstvo, da je sveti Hieronim kot mladenič, že spreobrnjen kristjan, hodil v bližnjo Emono, ne, najbrž je hodil oznanjati in tam, in je moral bežati iz Ogleja zaradi ženskih čenč iz bližnje Emone. Ne? Se je gotovo kakšna zaljubljavanj in se veste, kako je, in moral bežati. In ko to poveš, te stvari bi morali si deliti med sabo, te lepe stvari, ki nas povedujo. Potem, da bi Kaja rekla, ja, ma ne, mi moraš povedati, kje je. Jaz bi rekel, gledaj, ker to je dobila ena gospa, ki je predsednica arhiva, ki sem nesel, jaz slučajno sem to knjigo dobil in sem jo nesel našem prevajalcem svetega pisma. Jaz pa rad te povezave med nami. Na tem bi morali graditi. In pa še to moram povedati, zahtevati tudi v Ljubljani, da nas ma bolj poslušajo, nas, ki smo na robu. To, mislim, upam, da nas bo bolj povezalo. Se bojim, jaz se zelo bojim za našo narodno skupnost v Italiji. Vam povem, da se zelo bojim zaradi tega, ker se naučiš ne biti skupaj. Ne? Ker tukaj to tkivo, vem, da se vam zdi smešno, ampak kulturno tkivo ene narodne manjšine v tem so bili zbori, vaška društva, ki so že trpela srečevanja, pogovor ob jeziku in vse. Ne? Mi lahko delamo vse, kar hočeš, te stvari, ampak potem, če nimamo šole, že otroci trpijo v šoli in to jaz se bojim. To pa, da vam povem, da kar je lepega, da obljubim, da vas vse peljem na kavo ali pa lahko pridete tudi k meni na eno pašto. To pa vsakmu, do katerega čutim nekaj, rečem, to je mogoče dobro pri drugemu. Jaz pa moram povedati, da name ne učinkuje dobro to, zaradi tega ne učinkuje, ker jaz sem človek knjig in dosti berem in moram povedati za razliko, vsi, ki pravijo, koliko so prebrali, mene ta pandemija moti in me nobena knjiga ne potegne noter, tako da bi rekel, zdaj sem pa zadovoljen. In še eno stvar o pandemiji, ta je bolj za Kajo, ne? Nad se ne naučil, veste zakaj. Jaz sem 3 dni vse prebral Kaja o kugi, kar se je dalo. In potem je Laterca naredila še en webinar o španski gripi. In so
tvoji kolegi, vrhunski italijanski, jasno, in angleški zgodovinari povedali eno stvar. Da se obnašamo točno tako, kot so se naši predniki obnašali za časa Španske. Prvi val je šel dobro, so odreagirali vse, drugi val je šel pa porazno slabo, ker niso hoteli več, vsi so jezni na zdravnike bili, da dejte vi kar povedati. Mislim, da je tudi ta naša pričakovanja o teh cepiv, ne, danes je bil kot hladen tuš, če ste poslušali tega profesorja, ki je govoril, mislim, ki je rekel, ja, ma si niso še cepiva, ker čakamo, da bo nekaj padlo. Mislim, da bi se morali dosti bolj povezati in jaz tukaj vidim, da zares postaja malo bolj nono, ker vedno bolj posegam po zgodovinskih knjigah, takih dobrih, in vidim, da se zelo malo naučimo, pa bi bilo lepo, da bi se bolj naučili. Ima Kaja prav. No, čeprav je Juri porabil ves čas, ki je bil namenjen za vse nas, da izrazimo svojo misel o more biti čem pozitivnem v tej pandemiji, pa se lahko strinjamo, da je pravzaprav Juri izrazil občutenje vseh nas. Torej, da kar si želimo je, da se ta pandemija mine in da se spet lahko dobimo na kavi in da spet lahko govorimo iz oči v oči, da se slišimo, da se čutimo. Rada bi se vam zahvalila, da ste se udeležili nocojšnjega Gradnikovega večera, da ste povedali svoja mnenja, da ste izrazili svoje poglede na to krizo in slišali se boste lahko čez nekaj dni. Hvala lepa in lepo se imejte in srečno.